Danes bomo pripravljali tipično dolenjsko jed, to je matevž s kislim zeljem in domače kranjske klobase. Kilo fižola potrebujemo nekje za 5 do 6 oseb, pa kilo pa pol krompirja. Ali pa da dam isto zelje zdaj kuhati, da zelje malo operemo, da ne bo prekislo. In ga damo kuhati. Med tem časom pripravimo krompir in skuhamo fižol, ki smo ga prej namočili, da bo prej kuhan. Če je fižol mlad, ga ni potrebno namakati, če je pa posušen fižol, ga moramo pa en dan prej namočiti, da se hitreje skuha. Ja, bomo dali še malo časopisa od spodaj. Malo ga še osolimo. Tako. To so domače kranjske klobase, ki bojo dale malo okusa zelju in fižolu. Vre, krompir, ful vre. Rezati. Matevž izhaja iz Dolenjska. Tipična dolenjska jed in zdaj smo na Dolenjskem, ne? Aha, zdaj smo že na Dolenjskem predstave. Ja, smo prek Save. Na Kranjske. Čebula. Čebuljico za Matevža, pa mogoče in za zelje, ki imamo kar precej zelja. Ena je en teden starejša, imamo drugače enega ovna, pa dve ovce, pa dve domale se zdaj. Da pa pijo moče. Da sklede. Če je fižol že kuhan? Domač fižol, ne? Domač fižol. Še malo. Še malo. Supece, ej! Ja, ne pa te vodo zraven klobas pa zelja piti, ne? Krompir je tudi kuhan. Njemu pa vso vodo ne bomo obsedili, ker jo bomo rabili še malo za razrečiti. Matevž, posoda bo prebrana, ja? Sredni vod pa bio. Bio, vi ne bojte z nami? Ne, jaz sem pa tam na bila, ko ne vem, če bo nekaj gotovo. Kole? Ne, tudi jo. Vse se ostaje. Na Štajerskem darjene krajinske klobase. Zdaj planiramo 6-7 let.
Češko za... Kaj? Morko narediti projekcijo, pa vse veliki so bili. So za... Vabiti, pa sami so bili te stvari. Takole. To, pa se... Ja, če imate skoraj tako... Ja, še malo, ajde, pa ne, pa imamo zrame. Klobasa. Klobasa.